Pozdravljeni, ful sem zmatran. Ampak ker moram narediti video, to ni izgovor. Če sem čisto iskren, v bistvu upam, da se bom zaradi snemanja spravil k sebi, ampak zaenkrat slabo kaže. Fabian, daš nekaj za jesti? Sem pa res večerjal. Pozdravljeni uradno v mojem videu. Iskreno povedano ne vem, o čem bi zdaj govoril. Ko nimam pojma. Mogoče ste videli v naslovu, ampak v tem trenutku, zdaj, ko sedim, ja, zdaj bom šel na hiter pogledat malo vaše komentarje iz prvega videa. Iz videa, ki ste še pisali, da je kaj bilo v delu. Sam še 3 subscriberi mi manjkajo do 8000. Sam res, kaj če bi danes pokril vse tiste ideje, ki so v bistvu dobre, ampak niso dosti obširne, da bi naredil cel video eni? Ja, in tokrat brez timerja, ker ne maram še dodatnih stvari, na katere moraš gledati ali nekaj na to foro. Sploh ne zdaj v tem stanju. V bistvu nikoli ne maram. Ok, tukaj imamo eno. Ur naredi v 2 minutah stoja. Recimo, to lahko naredim v manj kot 2 minutah. Mislo zdaj v parih sekundah. Upam, da se bom končno zbudil zaradi tega. Ne vem točno, kako boste videli, ampak se bom potrudil. Se bo čim bolj. Zdaj me vrejte na rdeče oči. Lahko pa znameš, koliko lahko razmečeš sabo v 2 minutah. Bolje še razlagam. To je obratno od pospravljen. Ta mi je všeč, ampak ne bom tega delil, jasno. Sam hotel sem izpostaviti komentar. Te pa res ne zmanjka energije, velik srčkov. Ja, tudi ne visoka mi jo, kot recimo ta dan danes, čeprav jo počas dobivam, ker sem večerni tip človeka in večer je že zdavni bil, ampak ker prej nisem imel energije, ok, whatever, v glavnem dobivam jo. Počas. Kaj bom končal s snemanjem, jo bom imel ful. Kako si spoznal Domna in se z njim poštekal? Story time. Domnova familija se je preselila v Moravče. Ko sem šel v drugi razred in v drugem razredu sva se prav uradno spoznala. In spomnim se, da sem sestavljal ene take posebne kocke, s katerimi gradiš cesto, da se pol en avtoček pele, ni važno. Glavnem, naredil sem eno vink za 180 stopinj, ni Domen prišel k meni in začel pametvati, kako se temu vinku reče. Pa sem bil pač tako ok in mislim, ne vem točno, kaj je bilo, ampak pač vem, da sva od takrat naprej najboljša prijatelja. Hej, lahko prosim na sedem video rečeš se najboljše Nika, prosim, ker imam jutri rojstni dan in je to moja velika rojstnodnevna želja. Hvala ti. En mesec nazaj. Bolje prepozno kot pa nikoli. Vse najboljše Nika. Želim ti veliko sreče, zdravja in veselja in pa fantov. V 2 minutah popi 2 litra vode. Spet, ne rabim 120 sekund, da popijem 2 litra vode. V bistvu iskreno povedano, ne vem, mogoče i. 2 litra vode je velik. V bistvu mi sliš ful zabavno, gremo narediti to. Ker rabim energijo in žejen sem mal, ampak fora je v tem, da mečken dlje časa bo trajal, ker tukaj, kaj živim, je, ne vem, nekaj z voda narobe, tako da jo moramo prekuhavati, tako da jo moram najprej skuhati, zavret, zato da bo čista in pol lahko popijem 2 litra vode. Ok, pa ful je kuhna pospravljena, ker zale par dni sva bila, jaz pa Fabian sama doma. Tako da, ostalo mislim, da mi ni treba razlagati. Sočustvujem s tabo, Ati, ki boš danes večer prišel in nam videl. No ja, vse izdele, ki to gledate, boš i tukaj, tako da bom rekel, da je Fabian vsega kriv. A ja, pa ga sem rekel, da je razmetana, sem res mislil, da je razmetana. To ni samo ona fraza, ki jo rečeš, ki pridejo tvoji prijatelji domov. Ne bom šel kazati, ampak če boste vmes videli, kaj ne obsojati. Zdaj moram najdeti eno posodo, takšno, ki se da iz nje pit, pa da ima 2 litra v sebi. Ja, 2 litra prostora. Ja, ki si zmatran, so tudi možgani zmatrni. Fabian, a je to slučajno moja večerja? Ja. Hvala.
V glavnem cela fora je v tem, da moram popiti 2 litra vode v 2 minutah, ok? Fabian ima tudi očitno utrujene možgane. Rabim posodo, ki ima 2 litra prostora. Fabian, pomagi. Ne uporabim si. Ok, našel sem 2 plastenki. Ena ima 0,5 litra, ena pa 1,5 litra. 1 litr pa 0,5 plus 0,5 litra je 2 litra. Energija. Au! Ugotovil sem, da ima en ta kozarc 200 ml prostornine. Tukaj imamo 1 litr vode. In tukaj je... 1 litr vode. Ok, voda se je za silo ohladila, še vedno je kar topla, v bistvu zelo dost topla, ampak ne bom se glih poškodval, če jo bom bil, tako da ti boš imel urco čez, ok? Ne, dost je bilo, pobriš mizo. 3, 4, zdaj. Se verjete, imam dost čas, ampak ok. Sam nekaj, toliko sem popil in nisem več žejen. Ok. Še ena minuta. Še 47 sekund. Babi, meni slabo. Itak si najbratelj. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 1. Alokes. Sploh ni toliko problem v času. Kakor je v tem, kakšnem stanju si na koncu. Me je že po enem kozarcu. O moj bog, zdaj sem popil več vode, kot prej cel dan. Probi riban. Ne moram, ker bom verjetno bruhal vodo. Pet na stranišče. Dobro, skrbi, da bom tam preživel še cel preostanek dneva. Za konc bi rad še omenil našega sponzorja. Maj ti ledeni čaj. Ne bom ga pil, ker moje telo ni sposobno prejeti več tekočine, ker na začetku sem mi polnil želodec. In pol je se tako voda natakla še v požiralniku. In tudi če bi hotel pit, bi mi iz ust van tekel. Bistvo nagradne igre je, ja in to je nagradna igra, da je pod pokrovčkom vsake plastenke ledenega čaja, koda, katero pišete na njihovo spletno stran in s tem sodelujete v nagradni igri. In če ste izžrebani, lahko zadanete Bluetooth zvočnike, slušalke in pa 2 vstopnice za LaFest festival v Srbiji. Končno sem si zapomnil, petka. O, moj bog. Najlepša hvala za ogled. Me veseli, da ste zapravili čez enega kretena, ki hoče popiti 2 litra vode v 2 minutah. In na koncu smo sploh rata, ne? Na ledeni čaj. Jano, se vidimo v naslednjem videu, če bom še živ. Ker verjetno bom moral iti zdaj na urgenco. Ok, energijo sem dobil, ampak zdaj nimam več volje do življenja.